Evo, pozdravljeni v imenu lastnika, to je družba Spekter. Vam skupaj z finančno direktorico Spektra predajamo tale bon v vrednosti 7500 evrov za namene opreme za oživljeno urejenčko. Zakaj 7500 evrov? Malo simbolike. Občina Trbole pokriva vse tri občine in mislim, da je prav, ker tudi Spekter pokriva stanovanje vse tri občine. Glede na to, da je 25-letnica, smo se odločili nekako še neko 25 za vsako občino, na dole smo še dvenički, trikrat 2500, 7500. Jaz verjam, da bo še prav in to je tudi neko priznanje, vzam te bolnišnji Trbole. Jaz verjamem, da bo delal tako še naprej. Hkrati pa dokazujete, ne, da tudi ekonomisti lahko vodijo bolnišnice in pa zdravstvene domove. Evo, čestitam, izvolite. Jaz bi se v imenu porodnišnica, v imenu pediatričnega oddelka, ki bo doba koristila to opremo, vsi tukaj govorimo o novorojenčkih, o nedonošenčkih, ki bodo aparature, ki bomo s tem denarjem kupili, uporabljali v vseh tistih primerih, kjer ne morejo normalno strokovno govoriti, da potem popravili, ne, normalno zadihati in da to uporabljamo za zelo neinvazivna metoda za predihavanje pljuč. Ampak ne glede na to, še posebna zahvala gre v tem kontekstu, ker kot vi vidite iz medijev smo v zadnjem času tudi negativno izpostavljeni, ker pa mislim, da je to tudi delno lahko vzrok v tem, ker v Sloveniji se pripravlja zdravstvena reforma in verjetno bo zopet lahko našo bolnišnico doletela kakšne neprijetnosti, vsaj v začetku. Zato moramo vsi skupaj v Zasavju, ker smo le pomembni organizacija, ki skrbimo za ljudi v tej regiji, na vseh področjih, poskrbeti za to, da ta bolnišnica v takšnem obsegu ali še večjem obsegu obstane. Kajti, če mi ne bomo skrbeli za naša porodnica, za naša novorojenčka, za naša otroka, na pediatričnem oddelku, ki je sestavni del naše bolnišnice in v zadnjih letih dosegamo zelo dobre rezultate tudi na področju pediatrije, potem bomo mi sami se v ukinuti, tako rečem. In od nas vseh, ki delamo v tej dolini, je odvisno, kakšen status bomo imeli mi tudi v prihodnjih letih. Če si nekaj želimo, tako kot sem jaz napisala v tej vlogi, če se nekaj želimo, če želimo to ohraniti, če želimo to imeti, potem z izredno strokovnim delom ginekološkega, porodnega oddelka in pa pediatričnega oddelka, pa seveda vseh drugih oddelkov, ki še v bolnišnici delajo, to lahko tudi obdržimo in še naprej razvijamo. Da se pa Spektr v tej pomembni obletnici spomnil na nas, gre pa res zahvala vodstvu, lastniku Spektra. Tudi mi smo bili koristnik vaših storitev. Tudi v začetku, ko je nastala družba Spektr, ko so se stanovanja na takšen način prenašala na upravljalca, smo kar v velikem obsegu koristili vaše storitve, glede na to, da imam jaz dolg staž in sem pri vseh teh procesih sodelovala, tako vem, kako je to potekalo. Jaz se še enkrat v imenu našega strokovnega osebja zahvaljujem za to donacijo, jo bomo koristno uporabili, imamo že vse predračune, mislim, da stečejo akcije naročovanja in da v okviru enega meseca bomo že vsem del razpolagali. Če tega ne bi imeli, bi še kar takali, kaj bomo imeli zadosten priliv, da se lahko to privoščimo. Mogoče bi še tu imela, da v letošnjem letu mi namenjamo z vse vrste investicij, večino na področju medicinsko opremo, nekaj čez milijon evrov, ampak ne glede, mi investiramo, vedno je tega premalo. Aparature se zelo hitro vse posodabljajo,
novosti prihajajo, želimo biti aktualni in če država na teh sredstvih za to vrstno nabavo posebej ne zagotavlja, zato takšna donacija kot je vaša nam vsem skupaj olajšalo delo in tudi z vidika kakovosti varnosti, da smo na področju varnosti veliko bolj sigurni, ko upravljamo neko dejavnost. Še enkrat hvala lepo vsem. Z tega vidika pa lahko gospa Romana, ki je odgovarja za pediatrični oddelek, kako predstavlja dr. Junca, kot dolgoletni predstojnik našega ginekološkega porodnega oddelka. Še mogoče kakšno besedo spregovorite. Jaz bi se v imenu vseh sodelavcev oddelka in bolnice zahvalil za to donacijo. Ta respirator oziroma neoplav, kot smo rečeli, bomo koristno porabili. Danes je to že praktično standardna oprema, ki je potrebna za normalno delovanje, kaj vemo, do zdaj smo napihovali novorojenčke, ki jih je približno 10% vseh porodnih potrebnih take naprave. Smo jih napihovali z globalnim imunjem, to smo imeli z 100% kisikom. In če človek reče agresivno, lahko poškoduje notranje organe pljučka, pljuč in povzroči še pnevmotoraks in tako naprej. Medtem ko tu pri neopafu je pa možnost doziranja tega pozitivnega tlaka tam od 20 približno pa do 100% z regulacijo, tako da je tudi poživljanje novorojenčka s tako pripravo izredno varno. Zato še enkrat hvala lepa. Ne pa še mogoče dr. Hudomarjeva, ki je povedala, ki je ona pa največja uporabnica. Ja, seveda. Mislim, da se ravno te zahvala v imenu vseh zdravnikov, vseh pediatrov, ki delujemo pač v porodnišnici. Vemo, da pač vsi smo najbolj srečni, kadar se rodijo novorojenčke in ne potrebujejo nobenih posebnih ukrepov. Tam pa tam se pa kar dogaja, da to rabi kakšno pomoč. Smernice se dopolnjujejo, se spreminjajo. Mi smo veseli, da bomo tudi v porodnišnici Trbovlje, ki je dokaj majhna, bili v skladu in delovali v skladu z evropskimi in svetovnimi smernicami, ki pri vživljanju novorojenčka pač uporabljajo najnovejše aparate, ki ima najmanj stranskih učinkov, so najmanj agresivni in izboljšuje pač izhod, najboljši izhod teh novorojenčkov. Hvala. Hvala.